Danes smo se zbrali na delavnici kvačkanje. Z kvačko in prijev lahko izdelamo različne izdelke, se pravi od debelih puloverjev do tanke, fine čipkice. Kvačkani izdelki so zelo moderni, uporabljajo jih tudi kreatorji v različnih svojih kolekcijah, tako da čim več kvačkanega, tem boljše bo. Na delavnici smo spoznali tudi različne pripomočke za kvačkanje, to je kvačka in različne preje. Z različnih prej seveda pol tudi pridejo različni izdelki. Potem smo spoznali tudi osnovne petlje, to je šibična, polšibična, potem kako končamo izdelek, tako da pol pride res lepa zadeva.